Besedila v slovenski narodno-zabavni glasbi so prav posebna kategorija in jih tudi naši glasbeniki opevajo vse mogoče teme. Nekaj tem je takih, ki so ostale večnih in jih opeva skoraj vsak slovenski ansambl. Tako je na primer v bazi slovenskih skladb kar 108 takih, ki imajo naslov Abraham, 90 gasilskih in kar 300 takih, ki imajo v svojem naslovu besedo Mama. 242 naslovov vsebuje besedo ljubim in 858 besedo ljubezen, beseda sovražim pa se pojavi v zgolj 8 naslovih. Iz tega z lahkoto ugotovimo, da smo Slovenci izjemen narod, da ljubimo, praznujemo in gasimo, spoštujemo svojo družino in tradicijo ter nikogar ne sovražimo. Tudi na Folks TV smo natanko taki.